Ok, bomo začeli. Pozdravljeni na sedmem oziroma šestem srečanju seminarja o historičnem materializmu. Zdaj danes bomo, kot sem obljubil zadnjič, govorili o, oziroma jaz bom najprej predstavil ta drugi temeljni steber ali pa drugo ključno teorijo, drugi temeljni del historičnega materializma in to je historični materializem kot materialistična teorija zgodovine. Če smo na prejšnjem seminarju oziroma na prejšnjem srečanju govorili o prvem ključnem stebru historičnega materializma, torej o tej teoriji družbenih oblik, posameznih produkcijskih načinov ali pa, kot sem temu tudi rekel, splošnih razvojnih dinamik posameznih družb ali pa tudi še temeljnih strukturnih principov, to vse je isto, bomo danes govorili o tem istem, spet bomo govorili o splošni družbeni dinamiki, ampak na malo višji ravni. Če smo prejšnjič govorili bolj na bolj mikro nivoju, na nivoju posameznih družb, torej kakšna je splošna, kaj historični materializem pravi o splošni razvojni dinamiki, naprimer kapitalističnih družb ali pa feudalnih družb, bomo zdaj govorili, kaj historični materializem pravi o splošni človeški zgodovini, torej kaj pravijo več produkcijskih načinih skupaj vzeto, kakšna splošna usmerjena, splošna razvojna dinamika obstaja v človeški zgodovini čez več produkcijskih načinov. Najprej bomo zato pogledali to, čemu sem že parkrat rekel, in temu pravi tudi Vivek Čiber v članku, ki ste ga morali prebrati za danes, kanonski historični materializem. Torej bomo pogledali to klasično teorijo, materialistično teorijo zgodovine, ki jo Marx pa Engels predstavlja v nemški ideologiji, pa tudi v komunističnem manifestu in potem jo popularizirajo marksisti druge internacionale in potem še nekateri analitični filozofi. Najpomembnejši je Gerald Cowan na koncu 70-ih let prejšnjega stoletja. Pa bom jaz povedal, zakaj se meni zdi ta teorija, kanonska teorija historičnega materializma oziroma materialistična teorija zgodovine je problematična, zakaj jo moramo zavreči in tukaj se bom strinil z kritiki, ki pravijo, da je teleološka in tehnološko deterministična. No in čist na konc srečanja bomo pa par besed še rekli o tem, kaj pa potem je historični materializem kot materialistična teorija zgodovine. Torej, kaj je ta drugi temeljni steber historičnega materializma, če ni kanonski historični materializem, če ni ta kanonska različica materialistične teorije zgodovine. Kaj pa potem lahko rečemo o splošni dinamiki človeške zgodovine, če sploh lahko kaj rečemo? Ok, no zdaj na začetku bi, to se vam tudi dal brat, jaz prebral en mal daljši citat in to bo eden redkih daljših citatov, ki jih bom danes bral, iz Marksovega predgovora k kritiki, oziroma k prispevku, k kritiki politične ekonomije. To je ta njegov skor najbolj slaven tekst pred kapitalom, ki ga spiše leta 1859 in je tudi pravzaprav uvod, na nek način je to uvod v prvi zvezek kapitala, pripravljalni material za prvi zvezek kapitala. No, kakorkoli že ta predgovor, ki ste ga vi brali, je zelo slaven, ali pa mogoče bi moral reči neslaven, ne samo v marksistični sociologiji ali pa marksističnem zgodovinopisju, ampak tudi v družboslovju na splošno. Zelo znan je zaradi tega, zelo neslaven je zaradi tega, ker je tako determinističen. Marx je drugač zelo pazljiv, ko je govoril o različnih načinih določanja in pogojevanja, o zgodovini nasplošno, o dinamikih družb in podobno, ko je v svojih političnih tekstih pisal, pa tudi v Kapitalu in Grundrisse, ko je pisal o teh pojavih, ampak v predgovoru k prispevku kritiki politične ekonomije je pa res neverjetno determinističen in lahko bi celo rekel grob, zelo nepretanjen. No in zato je to res ta odlomek, ki ga bom prebral, znan ne samo marksističnim sociologom, ampak praktično vsakemu sociologu in tudi družboslovcu bolj splošno. Takole pravi Marx v predgovoru. V družbeni produkciji svojega življenja stopajo ljudje v določena, nujna, od njihove volje neodvisna razmerja, produkcijska razmerja, ki ustrezajo neki določeni razvojni stopni njihovih materialnih produktivnih sil. Na neki stopni njihovega razvoja pridejo te materialne produktivne sile družbe v protislovje z obstajajočimi produkcijskimi razmeri. Iz razvojnih forem produktivnih sil se ta razmerja sprevržejo v njihove okove. Tedaj nastopi neka epoha socialne revolucije.
To je ta znan, neslaven odlomek iz predgovora k prispevku kritiki politične ekonomije in zakaj ga berem, zakaj ste ga vi morali prebrati, razlog je dost enostaven. Ta predgovor in ta odlomek posebej je služil kot podlaga za izpeljavo, za formulacijo tega, čemu pravim kanonski historični materializem ali pa, mogoče bolj natančno, kanonska različica teorije zgodovine v historičnem materializmu. To, kar sem zdaj prebral, je izjemno deterministično, kot sem omenil že prej, in preden nadaljujemo, preden pridemo do bistva današnjega srečanja, bi jaz sam na hiter par besed namenil še temu, zakaj je Marx tukaj tako determinističen, sploh v luči dejstva, da je praktično v vseh ostalih tekstih v tem blizu tega obdobja, sploh v prvem zvezku kapitala, tako nedeterminističen. Torej, zakaj bi tako deterministično pisal Marx v leta 1859 v tem predgovoru, če pa drugače ni bil determinističen in če par let potem piše popolnoma obratno, kot piše v tem predgovoru. Jaz mislim, da je razlog vsaj delno dost enostaven in to je dejstvo, da ko je Marx to pisal, kljub temu, da ni živel več v Berlinu, takrat je živel v Angliji in je v Angliji spisal ta predgovor, so v Berlinu še vedno vladali pruski cenzorski zakoni. Pruska cenzura je bila zelo stroga in v Berlinu je seveda še vedno veljala. In zdaj, kljub temu, da Marx ni živel v Berlinu, ni pisal v Berlinu, je pa ta njegov prispevek kritiki politične ekonomije izšel v Berlinu. In ti pruski cenzorski zakoni so določali, da tako avtor knjige kot založnik te knjige lahko gresta v zapor, če v tej knjigi piše karkoli o razrednem boju, izrecno. In zato več marksistov špekulira dost prepričljivo, da je Marx, ki je sicer nikoli ni skoparil z razrednim bojem, da zakaj pa je skoparil z razrednim bojem in tako deterministično prikazoval zgodovino v tem tekstu, zakaj tukaj ni govoril o razrednem boju, ampak samo o nekih produktivnih silah, ki se razvijajo in pridejo v konflikt s produkcijskimi odnosi, kot da nima primat tudi glede tega konflikta razredni boj, preprosto zato, ker bi njegov založnik šel v zapor, če bi Marx pisal v tem primeru o razrednem boju. Kot ena zanimivost o tem v svojem delu, ko sem ga podal za neobvezno literaturo, ne, za obvezno literaturo, na naslednjem srečanju Jeffrey de Croix piše, kljub temu, da v tej svoji 700-stranski knjigi piše predvsem o antični Grčiji pa Rimu, ima en delček poglavja ali pa en razdelek enega od svojih poglavij, ki ga posveti ravno temu problemu pruske cenzure, determinizma in Marksovega predgovora k prispevku kritiki politične ekonomije. To skratka, če vas zanima, si lahko o tem več preberete v tem delu. Ok, no ampak kakorkoli že, če se vrnemo na bistveno poanto današnjega srečanja, na podlagi tega odlomka, kot pravim, se je razvila, so različni marksisti razvijali to, čemur bomo pravili kanonska različica historičnega materializma. Kot sem rekel že na začetku, sta jo Marx in Engels delno orisala že pred tem, leta 1845 v nemški ideologiji, pa potem tudi okoli tistega leta v Sveti družini in pa zelo na hitro par nastavkov sta dala v komunističnem manifestu. Potem jo je pa še bolj razvil, Marx je nikoli ni namreč razvil kaj več, kakor to, kar je na hiter očrtu v predgovoru pa v nemški ideologiji, no ampak Engels se pa potem razvije v svojem verjetno najbolj znanem ali pa enem najbolj znanih del Anti-During, malo proti koncu svojega življenja, oziroma mogoče bolj proti koncu Marksovega življenja, no in potem sta jo pa popularizirala to različico historičnega materializma oziroma to različico teorije, materialistične teorije zgodovine, Georgij Plehanov pa Karl Kautsky, dva marksista druge internacionale, v dveh delih z neverjetno zelo podobnima in zelo suhoparnima naslovama. V angleščini je naslov Plehanove knjige Materialist Conception of History, Kautskyjeva knjiga ima pa naslov Ethics and the Materialist Conception of History. No, ampak kakorkoli že, njen najslavnejši, pa tudi po mojem mnenju znanstveno oziroma filozofsko, najbolj sofisticirani izraz pa spiše Gerald Cohen, analitični marksist, v svojem delu Karl Marx's Theory of History a Defense leta 1978. No in ta Cohenov poskus ubrant
kanonsko različico historičnega materializma, je tisto, kar bomo danes mi predstavili malo bolj podrobno in kar bom potem jaz kritiziral. Če začnem z kratkim povzetkom te različice historičnega materializma, gre preprosto za to, da je, če ste pozorno poslušali in brali Marksov predgovor k prispevku kritiki politične ekonomije, človeška zgodovina je preprosto naravno nujno napredovanje razvoja produktivnih sil, tehnologije, produkcijskih tehnik in podobnega, strojev, orodij. No, razvoj, naravno napredovanje oziroma naravni razvoj teh produktivnih sil, ki je na eni točki v zgodovini tako intenziven, ta razvoj, da med stagnantnimi produkcijskimi odnosi, znotraj katerih se kot v maternici razvijajo te produktivne sile in pa na drugi strani temi dinamični produktivnimi silami, pride do tako ostrega nasprotja, da ga lahko razreši samo razredni boj. Samo razredni boj, katerega izkupiček bo nastanek novega produkcijskega načina, torej novih produkcijskih odnosov in to produkcijskih odnosov, ki ne bojo več tako stagnantni kot ti, ki so jih ravno kar nadomestili, ampak ki bojo bolj nagnjeni k razvijanju produktivnih sil, ker ne bojo produktivnih sil toliko zadržvali, kot so jih prejšnji produkcijski odnosi. Karl Kautsky zato na primer piše v tem svojem delu, da je osrednji namen, osredna poanta kanonskega historičnega materializma preprosto, in tukaj ga citiram, prepoznati v sedanjosti evolucijo družbe po naravnih zakonih. No in takšno kanonsko, marksistično ali pa materialistično pojmovanje zgodovine, sploh, kakor ga je artikuliral Gerald Cohen, jaz mislim, da, no in glede tega ni velikega spora, vsebuje res niz zelo močnih, in ko rečem zelo močnih, mislim ne relativističnih, ne šibkih, zelo močnih, zelo jasnih argumentov, ki so na eni strani tako razlog za njegovo teoretsko privlačnost, kot tudi jasno razlog za to, da je zelo odprt, da je zelo široko odprt raznim kritikam in te kritike so nastajale zadnjih 40 let, torej vse, odkar je Cohen spisal to svojo knjigo, kjer je skušal obraniti kanonski historični materializem. No, jaz mislim, da moramo to različico historičnega materializma, kljub temu, da je zelo privlačna, teoretsko zelo privlačna, izjemno veliko razlagalno moč ima sama po sebi, pravi, da jo ima, ampak potem, ko jo primeramo z empirično zgodovino, pride do nekaterih težav, do katerih bomo tudi mi prišli danes, jih bom razložil. No, jaz mislim, da zaradi tega ni dovolj, če samo spremenimo to kanonsko različico historičnega materializma, torej jo nekako modificiramo, posodobimo, popravimo, ampak mislim, da jo moramo pač preprosto zavreči. Preprosto moramo se odreči kakršnemkoli govoru o nadzgodovinskem razvoju produktivnih sil, ki je na neki točki tako intenziven, da trči s stagnantnimi produkcijskimi odnosi in da potem mora prijeti do razrednega boja, ki bo porajal nove produkcijske odnose, ki bojo pa zdaj omogočali, da se produktivne sile razvijajo. No, ampak to ne pomeni, da, kot očitajo mnogi, da se moramo odreči kakršnikoli materialistični teoriji zgodovine, kakršnikoli marksistični teoriji zgodovine. Jaz mislim, da lahko, in to sem omenil že večkrat, na osnovi Marksovih drugih zapisov, predvsem tega, kar je pisal v vseh treh zvezkih Kapitala pa v Grundrisse, lahko formuliramo neki čemur, čiber na primer pravi, pa bi se tukaj z njim strinil, čist smiselno je to, šipkejša različica historičnega materializma. Neki, kar nima več tako močnih argumentov, kar ne predpostavlja nobene nujnosti, nobenega transzgodovinskega konflikta med produktivnimi silami in produkcijskimi odnosi, ampak neki, glede česar pa vse en lahko, oziroma kar nam omogoča, da z določeno mero verjetnosti rečemo, kaj se bo zgodil in kaj se ne bo zgodil, čeprav se moramo kakršnikoli nujnosti odreči. No, kakorkoli že, to Cohenovo rekonstrukcijo, za katero je spravljam, da je filozofsko najbolj zanimiva, najbolj rigorozno formulirana, to njegovo rekonstrukcijo Marksove ali pa marksistične teorije zgodovine kot teorije tranzicije iz enega produkcijskega načina v drugega, jaz mislim, da lahko bolj ali manj za ponazoritev zreduciramo na eno temeljno tezo, ki pa jo lahko potem še naprej razdelamo in jo tudi jaz bom, razdelil jo bom potem oziroma dodal jih bom še par drugih tez, da bo bolj jasno postal, kaj točno v temelju pravi ta kanonska različica historičnega materializma. Ok, ta prva teza, ta temeljna
tezam, je to, čemur bi lahko rekel, in to temu tako reče tudi Gerald Cohen v svojem delu, teza primata, primacy, thesis. Ta teza primata pravi preprosto, da produktivne sile v vsakem produkcijskem načinu, v kapitalizmu, v feudalizmu, v sužnjelastniških antičnih družbah, v tributarnih družbah in podobno, produktivne sile, torej skupek tehnologije, skupek produkcijskih tehnik, skupek orodij in strojev, na katerikoli ravni razvitosti že je, ta skupek ali pa ta raven razvitosti funkcionalno določa, funkcionalno izbira, kateri produkcijski odnosi bojo obstajali. In da torej obstajati morajo tisti produkcijski odnosi, ki bojo jasno zagotavljali razvoj teh produktivnih sil. Z drugimi besedami, razvitost produktivnih sil določa produkcijske odnose. Niso produkcijski odnosi tisti, ki bi določali razvitost produktivnih sil, ampak so produktivne sile tiste, ki določajo produkcijske odnose. Konec koncev, če ste podobno poslušali tisti citat, ki sem ga na začetku prebral, oziroma če ste pozorno brali predgovor k prispevku kritiki politične ekonomije, Marx točno to piše. Enako je bilo tudi, ko smo nekaj srečen nazaj omenili tist Marksov aforizem iz Svete družine, v katerem pravi, da ročni mlin daje feudalno družbo, parni mlin pa kapitalistično družbo. Ideja je skratka, da raven razvitosti tehnologije določa, katera družba obstaja v določenem zgodovinskem obdobju. No, ampak, kako kar pravim, moramo to tezo, to prvo tezo, tezo primata, še naprej razdelati. Smiselno je dodati še nekaj drugih tez, da vidimo, kaj točno je argumentacijska linija zagovornikov kanonskega historičnega materializma. Tako da, druga teza, ki jo moramo dodati prvi, je tako imenovana teza razvoja. Po tej tezi, torej po tezi razvoja, obstaja nadzgodovinsko nagnjenje, nadzgodovinski interes, ali pa mogoče bi bilo še bolj reči zunaj kulturni interes, interes, ki pripada v področje človeške narave, torej, ki ga imajo vsi ljudje, samo že zaradi tega, ker so ljudje, ne glede na to, v kateri kulturi so, ne glede na to, v katerem zgodovinskem času živijo, skratka, da obstaja nadzgodovinski interes, da agenci razvijajo produktivne sile. Argumentacijska logika gre, da pač agenci imajo močen splošni interes, del njihove človeške narave je, da si znižajo breme svojega dela. Se zdi dost razumno. Skratka, vsi agenci imajo interes, splošen interes, da si znižajo breme svojega dela, ko to, vsaj načeloma, ko to ne implicira kakšnih negativnih sankcij, zaradi česar, tako pravi Cohen, naj bi imeli tudi v vseh produkcijskih načinih, naj bi v vseh produkcijskih načinih načrtno razvijali produktivne sile, kjer se le da. Zato, ker bolj, ko so razvite produktivne sile, višja je produktivnost dela in višja, kot je produktivnost dela, nižje je breme dela. Ok, potem imamo, to bo teza, ki jo bomo najbolj kritizirali v nadaljevanju. Namreč, jaz se sicer strinjam, če malo anticipiram svojo kritiko, jaz se sicer jasno strinjam s Cohenom, da je del človeške narave tudi to, da če se le da, si znižamo breme neprijetnega dela. Nobenega razloga ni, da bi ljudje hoteli sistematično delati oziroma imeti, da bi imel njihovo delo visoko breme, če to ni potrebno ali pa če je to delo nelagodno, ampak jaz mislim, da ne sledi iz tega, ta druga trditev, ki je, da zaradi tega interesa v vsaki razredni družbi načeloma tako kmetje kot naprimer feudalni gospodi, če vzamemo samo feudalizem kot primer, nujno sistematično razvijajo produktivne sile. Namreč v razrednih družbah obstaja nekaj, čemur se reče izkoriščanje in običajno, ko bolj produktivno delaš, ta presežek, ki ga je več, zaradi tega, ker produktivno delaš, zajamejo izkoriščevalci, tako da ni v tvojem interesu, da bi bolj produktivno delal, ker ti bo to nekdo oduzel. Ampak k temu se še vrnem. Skratka, to je druga teza. Tretja teza je teza kompatibilnosti ali pa to, čemer bi lahko rekel, teza skladnosti. Ta teza pravi, da je določena stopnja razvoja produktivnih sil, tehnologije, stroje in podobno, skladna zgolj z določenim zelo ozkim naborom produkcijskih odnosov. In to je dost logično, če pomislite, ne glede na to, a drži ali ne, je logično za Cohenov
primer za ta argument, ki ga on hoče vzpostaviti, namreč samo na tak način lahko iz tega razvijemo, lahko pridemo do kakršnega koli konflikta med produktivnimi silami in produkcijskimi odnosi. Morajo biti določene produktivne sile, razvitost produktivnih sil mora biti skladna samo z določenimi produkcijskimi odnosi, če bi bila skladna z vsemi produkcijskimi odnosi, pa ne bi imeli nobene razlage. Ok, no, ampak iz te tretje teze neposredno sledi zakovena četrta teza, to je teza protislovnosti ali pa teza konflikta. Ta teza konflikta in to vse, to kar zdaj le govorim, vse v jedrnati obliki najdete v Marksovem predgovoru k prispevku kritiki politične ekonomije. Ta teza protislovnosti pravi, da bo v vsaki družbi slej kot prej prišlo do konflikta med na eni strani stalno razvijajočimi se produktivnimi silami in na drugi obstoječimi, zarjavelimi, stagnantnimi produkcijskimi odnosi. In na tej točki konflikta med produktivnimi silami, ki se stalno razvijajo, in produkcijskimi odnosi, ki stagnirajo, naj bi nastopil intenziven konflikt, odkrit razredni boj, katerega izkupiček potem določa naravo novega produkcijskega načina, tranzicijo iz enega produkcijskega, starega produkcijskega načina v novi produkcijski način in v katerem bojo produkcijski odnosi takšni, da bodo omogočali optimalen razvoj produktivnih sil. No in to, kar sem ravno kar povedal, je tudi peta teza, to je teza optimalnosti. Namreč ta pravi, da ko bo prišlo do konflikta med produktivnimi silami in produkcijskimi odnosi, bo izkupiček tega konflikta oziroma izkupiček razrednega boja, do katerega pride zaradi tega strukturnega konflikta, bo nujno takšen, da bo nov produkcijski način bolj razvijal produktivne sile, da bo bolj primeren za razvijanje produktivnih sil. Torej, če vzamemo primer feudalizma, produktivne sile se ne bi v feudalizmu tendenčno razvijale. Na neki točki, recimo v 15. stoletju v Angliji, so produktivne sile preveč razvite za stagnantne feudalne produkcijske odnose, nujno pride do povečanja jakosti razrednega boja in izkupiček razrednega boja more biti kapitalizem. Torej, v Angliji se more zgoditi ta tranzicija v kapitalizem, zaradi tega, ker samo kapitalizem, za razliko od feudalizma, je produkcijski način, ki bo optimalno razvil produktivne sile, ki jih je feudalizem držal nazaj, v katerem se torej produktivne sile niso mogle optimalno razvijati. Vsaj takšna je teza kanonskega historičnega materializma. No, ampak, kot sem napovedal na začetku, jaz mislim, da je ta niz tez ali pa argumentov zelo močno problematičen. Namreč, čeprav bi se lahko strinjal, da je, kot pravi teza kompatibilnosti, ta tretja teza, torej teza, da je določena stopnja razvitosti produktivnih sil skladna samo z določenim, relativno širokim, bi jaz dodal, z relativno širokim naborom produkcijskih odnosov, to preprosto pomeni, da naprimer, kapitalizem ne bi mogel obstajati v času lovsko-nabiralniških družb. Torej, da za kapitalizem, da obstaja, mora vsaj nekoliko biti produktivne sile razvite. Težko je špekulirati o tem, koliko točno, ampak skratka, težko si je predstavljati, da bi lahko feudalizem obstajal kadarkoli ali pa da bi lahko kapitalizem obstajal kadarkoli. Neka razvitost produktivnih sil seveda, da mora biti podlaga za določene produkcijske načine. Skratka, s tem se lahko strinjamo. Ampak, čeprav se s tem lahko strinjamo, je dve drugi ključni tezi, mislim, da zelo težko ubraniti, zelo težko jo je zagovarjati. Te dve drugi tezi, ključni tezi, ki mislim, da jo je težko zagovarjati, sta dve glavni Cohenovi, pa mestoma jasno tudi Marksovi tezi, to sta tezi razvoja, pa ta naša druga teza, pa teza protislovnosti oziroma teza konflikta. Ta teza razvoja, ta druga teza razvoja, za katero pravim, da je problematična, govori o tem, da obstaja nadzgodovinski interes ali pa nadzgodovinsko nagnjenje vseh ljudi, da razvijajo produktivnost oziroma da razvijajo produktivne sile in s tem, ko razvijajo produktivne sile, da višajo produktivnost svojega dela. Ta teza protislovnosti, četrta teza, pa pravi, da do konflikta med razvijajočimi se produktivnimi silami na eni strani in pa stagnirajočimi produkcijskimi odnosi na drugi, more prijeti nujno. Ne, da bo prišlo do njega verjetno, ne, da bo do njega prišlo mogoče, ampak do tega konflikta more slej kot prej nujno pridati. Ok, ampak kot sem napovedal že, čeprav se jaz strinjam, da res obstaja univerzalen z človeško naravo dan nadzgodovinski interes zniževanja obremenitve dela na strani družbenih agencov,
je problem, da se ta interes, to nagnjenje ne more v razrednih družbah izraziti ali pa ne more se udejanti tako, da ljudje razvijajo produktivne sile in da višajo produktivnost dela. Zato obstajata vsaj dva razloga. Prvič, ali pa prvi razlog, na strani vladajočega razreda v razrednih družbah, vsaj v predkapitalističnih razrednih družbah, ni nobenega sistemskega impulza, nobene sistemske, sistematične, strukturne prisile, da bi višal produktivnost dela ali pa da bi oni, torej vladajoči razred, silil vladani razred, da namesto njih viša produktivnost svojega dela. Zakaj? Preprosto zato, ker, in o tem smo že govorili, v predkapitalističnih produkcijskih načinih, v predkapitalističnih razrednih družbah, črpanje bogastva zaradi nepopolne razlastitve neposrednih producentov ne more potekati drugače kot na zunaj ekonomski način, torej na vojaško-političen način, na prisilen način. Ampak problem je, da ta vojaško-političen, prisilen način nima nobene povezave, nobene neposredne povezave s produktivnostjo dela. Namreč v predkapitalističnih razrednih družbah, za razliko od kapitalističnih družb, vladajoči razred ni mogel direktno, neposredno nadzorovati produkcijskega procesa neposrednih producentov, torej kmetov v primeru feudalizma, torej ni mogel nadzorovati produkcijskega procesa tistih agencov, katerih presežno delo oziroma presežni produkt je črpu, zaradi tega, ker ti producenti, kmetije, niso bili absolutno razlaščeni. Oni so imeli nadzor nad svojim produkcijskim procesom, nad svojimi produkcijskimi pogoji. Oni so imeli nadzor nad tem, kaj so proizvajali in na kakšen način, kako produktivno, kako dolgo so proizvajali na svojih kmetijah. Tako da to pomeni, da siljenje neposrednih producentov strani vladajočega razreda k temu, da bi razvijali produktivne sile, da bi višali na ta način produktivnost svojega dela, ni bilo na dnevnem redu. Tudi če bi imeli interes pripadniki vladajočega razreda, da silijo neposredne producente, torej kmete, da delajo vse bolj produktivno, tudi če bi imeli ta interes, in verjetno so ga imeli, ga niso mogli udejanti. Niso preprosto, ne moreš ti, tako kot je to seveda možno v kapitalizmu, imeti celo vrsto nekih načelnikov in menedžerjev, ki hodijo gor pa dol po tovarnah in pisarnah in nadzorujejo, ali pa kamere, nadzorujejo delavce, kako hiter delajo. Kmetje so bili razpršeni, feudalni gospodje niso imeli ogromno velikih milic in celih čet nadzornikov, ki bi pazili, kaj kmetje delajo in česa ne, in konc koncev niso mogli, jih itak niso mogli prisiliti, da delajo na takšen ali drugačen način, ker so kmetje sami imeli določeno stopno lastnine svojih produkcijskih pogojev. Tako da, vsaj ko govorimo z vidika vladajočega razreda, ne moramo govoriti o nobenem impulzu, nobenem sistematičnem impulzu, da se bi razvijale produktivne sile. Ok, ampak drugič, oziroma drugi razlog, zakaj je ta teza razvoja problematična, je pa, da tudi na strani neposrednih producentov, na strani vladanega razreda, na strani kmetov, ni bilo nobenega močnega interesa, nobenega močnega sistematičnega, strukturnega nagnjenja, da bi razvijali svoje produktivne sile. Zakaj? Zaradi tega, ker ni bilo nujno, da bo ali pa da bi višja produktivnost dela, do katere bi prišli s tem, ko bi razvili orodja, s katerimi so kmetovali, da bi to zares olajšalo breme njihovega dela. Namreč višja produktivnost, ki je drugač lahko neposredni rezultat razvijanja produktivnih sil, bi lahko pustila breme dela neposrednih producentov, torej kmetov, bolj ali manj nespremenjeno, zato ker bi vladajoči razred vseen lahko izkoristil to višjo produktivnost dela, tako da bi nastali presežek, ki nastane zaradi višje produktivnosti dela, si prisvojil na ta način, da bi povečal jakost zunaj ekonomskih principov črpanja presežnega bogatstva. Torej, kljub temu, da vladajoči razred ni mogel izsiliti, vsaj ne na sistematični ravni, ni mogel izsiliti, da bi neposredni producenti, kmetje, stalno vsak dan za dnem delali bolj produktivno in da bi razvijali najprej svoje produktivne sile, je pa lahko izrabil to dejstvo, če je do njega prišlo. Torej, če so se kmetje sami odločili po lastni volji, da bojo zvišali produktivnost svojega dela, tako da bojo razvili produktivne sile, je seveda lahko to vladajoči razred izsilil oziroma izkoristil, tako da je
da je dodatno prečrpil ta presežek, ki je nastal zaradi više produktivnosti dela. Skratka, na strani kmetov običajno ni bilo nobenega interesa, da bi razvijali produktivne sile, zaradi tega, ker je bilo kakršnokoli trgovanje presežkov na trgu zelo riskantno in o tem obstaja ogromno zgodovinske literature, kako averzivni so bili kmetje do kakršnihkoli, do kakršnegakoli trgovanja, oziroma mogoče trgovali so sicer s presežki običajno, ampak to je bilo zelo minorno in niso hoteli, zelo dobro so vedeli, kako slabo je postati v celoti odvisen od trga, tako da ni šlo, ni nobenega vprašanja, da bi oni razvijali produktivne sile, zato da bi lahko potem ta višji presežek, ki bi ga imeli, prodajali na trgih in si na ta način zagotovili višjo materialno dobrobit. Zelo dobro so vedeli, da to običajno pomeni njihov propad, če ne bojo več torej proizvajali za subsistenčne potrebe, ampak se bojo začeli zatekati na trg in bojo tam trgovali s presežki. Hkrati pa vladajoči razred tako ali tako ni mogel stalno nadzorovati, ni bilo niti tehnologije, niti človeške sile, s katero bi vladajoči razred stalno nadzoroval, kaj delajo neposredni producenti v produkcijskem procesu, bi višil njihovo produktivnost dela, kot se to dogaja v kapitalizmu, zaradi tega, ker vladajoči razred ni imel v lasti produkcijskih pogojev, ampak so imeli v produkcijske pogoje v lasti neposredni producenti sami. Torej, ravno obratno, kot je v kapitalizmu. Ok, no, tako da zaradi vseh teh razlogov jaz mislim, da preprosto ne moramo govoriti o kakršenkoli nadzgodovinskem nagnjenju, nadzgodovinskem interesu, da neposredni producenti res višajo produktivnost dela, tako da bi razvijali svoje produktivne sile. In s tem pade ta Cohenova teza razvoja. Ok, ampak kar pa lahko rečemo z ozirom na tezo razvoja in s tem v bistvu tudi spodbijemo moč Cohenove trditve, da v vseh produkcijskih načinih obstaja ta sistematična nagnjenost k razvijanju produktivnih sil, je pa v bistvu, da takšna sistematična prisila, takšen sistematičen impuls razvijanja produktivnih sil pa dejansko obstaja v enem produkcijskem načinu, ampak samo v enem produkcijskem načinu. In to je kapitalizem. Pa tudi v kapitalizmu obstaja iz drugih razlogov. Ne obstaja zato, ker bi si hotel delavci lajšati breme svojega dela, ker običajno s tem, ko delavci povišajo produktivnost svojega dela na službi, to ne pomeni, da si kaj lajšajo breme svojega dela, ampak da zgolj povečujejo presežek, ki si ga lahko prisvojijo kapitalisti. Skratka, razlog je čist drugačen. Razlog ni ta, ki ga postulira Cohen. Razlog je, da v kapitalizmu, ampak spet samo v kapitalizmu, ne pa tudi v feudalizmu in drugih predkapitalističnih razrednih družbah, obstaja močen strukturni, torej neosebni dejavnik, ki zahteva takšno neprestano tehnološko revolucioniranje, revolucioniranje produktivnih sil. In ta strukturni dejavnik je seveda tržna konkurenca. Namreč tržna konkurenca je tisti mehanizem, ki obstaja samo v kapitalizmu, ki je v bistvu definicijska značilnost kapitalističnih družb in zaradi katerega so kapitalisti prisiljeni, ker tekmujejo drug z drugim, da silijo svoje delavce, da delajo bolj produktivno, običajno tako, da daljšajo delovni dan, še bolj običajno ali pa na večji ravni pa tako, da uvajajo kapitalisti v produkcijski proces tehnološke inovacije, bolj razvite stroje, zaradi katerih potem delavci z isto porabo dela v isti časovni enoti proizvedejo recimo dvakrat več blaga, dvakrat več dobrin, kot so jih nekoč in kapitalisti seveda lahko to tako izkoristijo, da podaljšajo delovni čas oziroma, da morajo delavci delati isti čas, kot so nekoč, kljub temu, da proizvedejo dvakrat več dobrin, kot so jih nekoč. Tako da tukaj ne gre za to, da bi delavci načrtno hotel, da se uvajajo tehnološke inovacije, ker običajno to ne pomeni, da se njim kakršnakoli obremenitev dela zmanjša. No, ampak kakorkoli že, to, kar Cohen pravi, da velja za celotno človeško zgodovino, da v celoti človeški zgodovini imamo napredovanje razvitosti produktivnih sil, dejansko obstaja v enem delčku človeške zgodovine in to je v enem produkcijskem načinu, v kapitalizmu. In razlog za obstoj tega, te tendence je drugačen, kot predpostavlja Cohen. Ok, no pa imamo poleg tega še zadnjo Cohenovo tezo, to je teza optimalnosti, ki se nanaša na izkupiček razrednega boja, torej izkupiček tega družbenega antagonizma, ki v času krize črpanja bogatstva, do katere domnevno pride zaradi konflikta med razvijajočimi se
produktivnimi silami pa stagnirajočimi produkcijskimi odnosi. No in tukaj v zvezi s to tezo Cohen pravi, da mora biti izkupiček razrednega boja nastanek oziroma nastop posvojitev tistih produkcijskih odnosov, tistega produkcijskega načina, ki bo omogočil optimalen razvoj produktivnih sil. Kriza črpanja bogatstva se je začela ravno zato, ker so obstoječi produkcijski odnosi, te stagnirajoči produkcijski odnosi, začeli overati razvoj produktivnih sil in ta kriza, pravi Cohen, se lahko razreši samo tako, da obstoječi zarjaveli produkcijski odnosi odstopijo svoje mesto novim produkcijskim odnosom, ki bojo omogočali optimalen razvoj produktivnih sil. In po Cohen ne bi to držal preprosto zato, ker bojo družbeni agenci po razpadu starih produkcijskih odnosov, zato ker so racionalni, izbrali tiste nove produkcijske odnose, ki bojo najbolj znižali spet breme njihovega dela in s tem bojo v bistvu tudi nenačrtno omogočali optimalen razvoj produktivnih sil. Ampak tudi to je zelo problematično. Tako z ozirom na teorijo kot z ozirom na empirijo. Namreč prvič, preprosto ni res, da kar obstaja nek nabor oziroma seznam produkcijskih odnosov, ki ga družbeni agenci poznajo in na podlagi katerega se lahko odločijo, katere produkcijske odnose bodo izbrali za, kateri produkcijski odnosi so najbolj ustrezni za nižanje bremena njihovega dela in s tem najbolj optimalni za razvoj produktivnih sil. Cohen je tukaj zelo nejasen oziroma nobenega mehanizma, nobenega načina ne navede, ki bi agencom omogočil po njegovem mnenju, da bi poznal ta seznam različnih produkcijskih odnosov in da bi potem izbral tiste produkcijske odnose, ki so najbolj optimalni za nižanje bremena njihovega dela in s tem razvijanje produktivnih sil. Drugi problem je, da in s tem se dotaknemo tudi že preomenjene problematične teze konflikta, da do te krize črpanja presežnega bogatstva lahko pride iz kakršnih koli razlogov. Ni nujno, da pride do njih samo zaradi konflikta med razvijajočimi se produktivnimi silami pa stagnirajočimi produkcijskimi odnosi. Kot sem rekel, tak obstoj takšnega konflikta sploh ni nujen, zato ker ni nobenega nadzgodovinskega nagnjenja, nadzgodovinskega interesa, zaradi katerega bi agenci res stalno razvijali v vsakem produkcijskem načinu produktivne sile in s tem višal produktivnost svojega dela. Namreč lahko si predstavljamo in lahko tudi izpostavimo vsaj en empiričen primer, ki to potrjuje in o tem bomo več govorili na naslednjem srečanju. Lahko si predstavljamo, da razvitost produktivnih sil v nekaterih primerih celo nazaduje, da ne samo, da stagnira, ne samo, da se ne razvija, ampak celo, da gre nazaj, da nazaduje in da zaradi tega obstoječi produkcijski odnosi postanejo tok nestabilni, da se morajo zavoljo stabilizacije te krize črpanja bogatstva ali pa krize nazadovanja produktivnih sil, nazadovanja razvitosti produktivnih sil, da se spremenijo na tak način, da se prilagodijo nazadujoči stopni razvitosti produktivnih sil. Ampak zdaj, v tem primeru niso produkcijski odnosi tisti, ki so overali razvijajoče se produktivne sile, ampak so nazadujoče produktivne sile overale produkcijske odnose. Torej, ravno obratno, kot pravi Cohen. In to jasno pomeni, da se razredni boj, katerega izkupiček bo jasno določil potem naravo novega produkcijskega načina, lahko konča, lahko ima takšen rezultat, da vladajoči razred razreši to krizo produktivnosti ali pa produktivnosti dela oziroma razvitosti produktivnih sil, skratka krizo črpanja presežnega bogatstva, tako da posvoji nove produkcijske odnose, ki ne bodo optimalni za razvijanje produktivnih sil. In jaz mislim, da se je to ravno zgodilo v primeru zatona rimskega imperija, kjer je bil problem ravno to, da na neki točki produktivne sile niso bile dovolj razvite ali pa bolj natančno dotok suženskega dela ni bil več tako agilen kot nekoč, tako dinamičen kot nekoč, zaradi česar je bil vladajoči razred v rimskem imperiju prisiljen, da je razširil svojo apropriativno moč na prej svobodne kmete. Torej, sužni niso več ustrezali njihovim materialnim potrebam reprodukcije, zato je začel vladajoči razred izkoriščati tudi prej svobodne kmete in na ta način nenačrtno udejanju prehod iz antične sužne lastniške družbe v
feudalno družbo tekom več stoletij. No, ampak o tem bolj podrobno v primeru zatona Rimskega imperija, bolj podrobno na naslednjem srečanju. Kar je ključno in s tem prehajam k koncu, je, da meni se zdi, da edino, kar lahko rečemo glede materialistične teorije zgodovine v historičnem materializmu, torej materialistične teorije zgodovine, ki ni teleološka, ki ni tehnološko deterministična, ki ne predpostavlja kakršnega koli nadzgodovinskega interesa, da se bojo produktivne sile razvijale povsod in podobno, je, da je za človeško zgodovino značilna tendenca, dokaj šibka tendenca, ampak tendenca, da bo v vsakem naslednjem produkcijskem načinu razvitost produktivnih sil vsaj enaka. Ne manjša, ne višja, ampak vsaj enaka, kar potem na dolgi rok, torej čez več produkcijskih načinov, daje zgodovini šibko splošno usmerjenost navzgor. Torej šibko splošno usmerjenost razvoja produktivnih sil navzgor. Čeprav ni nobenega nadzgodovinskega interesa ali pa nadzgodovinske nagnjenosti, da se razvijajo produktivne sile. Namreč, čeprav razen v kapitalističnem produkcijskem načinu ne obstaja, kot sem že večkrat povedal zdaj, nobena nadzgodovinska nagnjenost, noben nadzgodovinski interes, da agenci razvijajo produktivnost svojega dela oziroma da razvijajo produktivne sile in s tem produktivnost svojega dela, obstaja razen v izjemnih razmerah vsaj močen interes, in ta pa gotovo je nadzgodovinski, da je dosežena stopnja razvitosti produktivnih sil obdržana. Torej, ne da se jo napreduje, ne da se produktivne sile razvija, ampak da se tisto stopnjo razvitosti produktivnih sil, ki obstaja v določenem času, obdrži. In Eric Olin Wright, na primer, piše, da je razvitost, da bi si on upal trditi, kljub temu, da je kritik kanonskega historičnega materializma, da je razvitost produktivnih sil lepljiva navzdol, sticky downward. To pomeni, da, kot sem rekel, da običajno so produktivne sile in razvitost produktivnih sil obdržana, kar pomeni, da bo na dolgi rok, ko bo iz kakršnih koli razlogov že prišlo do postopnih, gradualnih razvijanj produktivnih sil, še tako majhnih, ampak vseen, da bo na dolgi rok, da lahko rečemo, da je razvitost produktivnih sil usmerjena, vsaj šibko usmerjena navzgor. No, ampak on, torej Eric Olin Wright, trdi, da obstaja več razlogov, da je razvitost produktivnih sil lepljiva navzdol. In to je prvi tak razlog je, da je glavni značaj razvijanja ali pa razvoja nasploh produktivnih sil ne tok razvoj fizičnih produktivnih sil, torej strojev, orodij in podobno, ampak bolj razvoj znanja o produkcijskih tehnikah. To pomeni, da čeprav so produktivne sile, na primer, fizično uničene, kar se velikokrat zgodi v zgodovini, čeprav so produktivne sile fizično uničene, vseen lahko družbe dost hiter, relativno hiter, obnovijo prejšnjo raven razvitosti produktivnih sil, vsaj v primeru, da tudi znanje o produkcijskih tehnikah ni bilo izgubljeno in običajno ni to znanje izgubljeno, tudi ko so fizične produktivne sile izgubljene oziroma uničene. Pa še en razlog je, da dani razvoj, torej obstoječi, kakršen koli že je, obstoječi razvoj produktivnih sil ustvarja v družbenih agencijah, jih navdaja z določenimi usidrenimi potrebami in željami, ki so odvisne od te stopne razvitosti produktivnih sil, zato je potem verjetnost, da bo obstoječa stopnja razvoja obdržana, večja od verjetnosti, da bo zavržena. Pomislite sam na to, kakšne potrebe in želje imamo mi in kako težko bi se jim odrekli zaradi dane razvitosti produktivnih sil, naprimer mobitelov, interneta, avtomobilov, letal in podobno. Skratka, ko se navadimo na življenje oziroma na podlagi določene razvitosti produktivnih sil, se zelo težko odrečemo tej razvitosti produktivnih sil oziroma ravno obratno imamo interes, da čim bolj to obdržimo, če že ne dodatno razvijamo. No in jasno, še en razlog je ta, da čeprav smo rekli, da agenci v predkapitalističnih razrednih družbah načeloma nimajo nobenega splošnega interesa, da razvijajo produktivne sile, pa hkrati tudi nimajo nobenega interesa, da bi jih uničevali.
No in zaradi vseh teh razlogov, mislim, Eric Olin Wright jih še več našteje, ampak te trije mislim, da bojo zadoščali za enkrat, lahko rečemo vsaj to, da bo običajno močen interes v vsakem produkcijskem načinu, v vsaki kulturi, da je dana razvitost produktivnih sil obdržana. Kar pomeni, in do tega pridem zdaj, da bo gledano na ravni več produkcijskih načinov ta razvitost vsaj enaka, če ne celo višja. Torej imamo šibko usmerjenost zgodovine v smeri razvijanja produktivnih sil, čeprav ne tako izrecno, kot bi to hotel Cohen in kanonski historični materializem. Ok, torej čeprav ne drži, kot sem tudi že omenil na začetku, da produktivne sile funkcionalno izbirajo optimalne produkcijske odnose in da do tranzicije iz enega produkcijskega načina v drugega pride ravno takrat, ko produkcijski odnosi začnejo overati razvoj produktivnih sil, vseeno obstaja šibka tendenca v smeri zgodovinskega razvoja. Izkupiček razrednega boja, za katerega jaz pravim, da je mehanizem tranzicije iz enega produkcijskega načina v drugega, je sicer res relativno nedoločen. Torej, produkcijski odnosi, ki jih bo rodil razredni boj, so lahko ali optimalni, ali suboptimalni, ali neutralni, ali celo kontraoptimalni za razvoj produktivnih sil. Ne moramo vnaprej napovedati z nujnostjo, kakšni bojo. Kanonski historični materialisti bi jasno rekli, da je nujno, da so vedno optimalni, ampak tega enostavno bi morali biti videti ne samo na ravni teorije, ampak tudi na ravni empirične zgodovine, da tako običajno ni bilo in da je zelo težko to trditi. No, pa vseen, kljub temu lahko rečemo, da čeprav ni nobenega sistematičnega razvijanja produktivnih sil v predkapitalističnih razrednih družbah, pa vseen, takrat, ko pa dejansko bo prišlo do napredovanja razvitosti produktivnih sil iz kakršnega koli razloga že, bo ta višja razvitost načeloma v prihodnem produkcijskem načinu obdržana. In ne samo, da bo obdržana, ampak bo služila kot podlaga za nadaljno napredovanje razvitosti, če do njega sploh, oziroma če do nje sploh pride. Tako da, in s tem zaključam, historični materializem ali pa ta drugi temeljni steber historičnega materializma, materialistična teorija zgodovine, jaz mislim, da je teorija zgodovine, za katero je značilno dvoje. Prvič, vzroke temeljnih sprememb v družbenih sistemih locira izključno v razrednem boju. Do tranzicije iz ene družbe, iz enega niza lastninskih odnosov, ki so podlaga za različne družbene dinamike in o tem smo govorili na prejšnjem srečanju, v drug produkcijski način oziroma v družbo, ki temelji na drugačnem vzorcu lastninskih odnosov, pride zaradi razrednega boja. Razredni boj je tisti družbeni antagonizem, ki, zato ker poteka na terenu organizacije družbene produkcije, določa kakšni bojo lastninski, kako bojo razporejeni lastninski odnosi. In ključno tukaj tudi je seveda, da vsaj, ko govorimo o razrednih družbah, je razredni boj s družbenim mehanizem, ki je nujno prisoten. Nisem neki, kar se včasih zgodi, do česar kdaj ne pride, kot bi, na primer, trdili neovevrovski historični sociologi, ampak je neki, kar je v vsaki razredni družbi endemično, kar je v vsaki razredni družbi vse prisotno. Preprosto zaradi tega, ker če imamo razredno družbo, torej če imamo vsaj dva razreda, ki sta v asimetričnem odnosu drug z drugim, potem bosta imela ta dva razreda, pripadniki teh dveh razredov bojo imeli antagonistične materialne interese, zaradi tega, ker bojo imeli antagonistične materialne interese, bojo v medsebojnem konfliktu in zaradi tega, ker bojo v medsebojnem konfliktu, lahko pričakujemo vsaj na dolgi rok, da se bodo lastninski odnosi spremenili na en ali na drug način, torej, da se bo izkoriščanje povečalo ali pa da se bo zmanjšalo. V obeh primerih se morajo lastninski odnosi spremeniti in če se spremenijo, jasno, pride do tranzicije iz enega produkcijskega načina v drugega. To je skratka prva značilnost materialistične teorije zgodovine. Druga je pa, da ta teorija zgodovine sklepa, da sicer zgodovinski razvoj ni popolnoma nedoločen, ni popolnoma naključen, kot bi trdili na primer poststrukturalistični zgodovinari, ampak hkrati pa tudi ni, kot bi trdili deterministični marksisti, absolutno nujen in popolnoma določen v naprej. To, kar ta šibkejša različica materialistične teorije zgodovine pravi, je, da je izkupiček razrednega boja,
torej ne govori več o tem nadzgodovinskem konfliktu med razvijajočimi se produktivnimi silami in produkcijskimi odnosi, ki stagnirajo, ampak o razrednem boju. No in izkupiček tega razrednega boja sicer ni popolnoma naključen, ni tudi popolnoma določen, ampak je pa bolj ali manj verjeten. In kaj točno s tem mislim, kako točno nam to pomaga, ko preučujemo zgodovino, bomo videli na naslednjem srečanju, ko bomo preučili različne dinamike, družbene dinamike v feudalni Prusiji, Franciji, pa Angliji v 14., 15., pa 16. stoletju. Torej, kako lahko več stoletij naprej rečemo, kakšna je, kako se bojo verjetno Francija, Prusija in Anglija, sicer zelo različno, ampak kako se bodo verjetno razvile. Torej, že v 13. stoletju je bilo na podlagi lastninskih odnosov, ki so vladali v Angliji in na podlagi dinamike, takrat obstoječe dinamike razrednega boja, je bilo verjetno, ne nujno, ampak verjetno, da če se bo kje kapitalizem razvil, se bo razvil na podeželju v Angliji. In podobno za Francijo, lahko že v 13. ali pa 14. stoletju rečemo, da če se bo kje utrdil absolutizem in hkrati in povezano utrdila freehold, kmečka lastnina, bo to v Franciji in enako v Prusiji, ki se je začela kolonialno razširjati v 13. stoletju onkraj Elbe, vzhodno od Elbe, da bo, če se bo kje utrdilo tločanstvo zopet, se bo utrdilo v Prusiji, kjer so kmetje fragmentirani in kjer feudalni gospodi niso v hudi tekmi, v hudem tekmovanju z monarhijo. Skratka, in če vsaj delno ali pa še malo ponazorim to, o čemer sem zdaj govoril, o tej šibkejši različici teorije, materialistične teorije zgodovine v okviru historičnega materializma, ki se odreka tem ključnim potezam kanonskega historičnega materializma, torej ki zavrača trditev, da bo gonilo motor zgodovinskih sprememb konflikt med razvijajočimi se produktivnimi silami na eni strani in stagnirajočimi produkcijskimi odnosi na drugi, potem lahko enostavno rečem tole. Če se vprašamo, in to je povezano z primerom, o katerem sem lihkar govoril, če se vprašamo, a je bila kakršna zgodovinska nujnost, da je prišlo do tranzicije iz feudalizma v kapitalizem, moramo odgovoriti v nasprotju z kanonskimi historičnimi materialisti, da ni bilo nobene takšne nujnosti. Nikakor ni bilo v človeško zgodovino zapisano leta 1000 ali pa leta nič ali pa še pred tem, da bo kapitalizem na eni točki mogel nujno vznikant ali pa celo, da se bo to zgodil ravno v Angliji. To, da se je feudalizem razvil v kapitalizem, je v bistvu bilo dost naključno in pravzaprav, kljub temu, da v posameznem primeru Anglije, kot sem rekel prej, se je dal to napovedati, vsaj nekaj bi se dal zdaj z udobne perspektive za nazaj, napovedati nekaj stoletij naprej, da se bo tam zgodil, da bo ravno tam se zgodila tranzicija iz feudalizma v kapitalizem, preprosto je bila gledana na splošno v Evropi, pa tudi drugod, zelo majhna verjetnost, da se bo kje, v kakšni državi, zgodil kapitalizem. Dost nenavadno je, da je prišlo do tranzicije iz feudalizma v kapitalizem. No, deloma zaradi tega, kar sem že povedal, namreč v Franciji se je in v mnogo drugih državah se je ta kriza črpanja preseženega bogatstva končala v tranziciji iz feudalizma v absolutizem. V Prusiji se je pa feudalna kriza končala v utrditvi feudalizma, tako da je prišlo do druzga, do ponovne impozicije tlačanstva. In samo v Angliji torej pride do te tranzicije in do te tranzicije nikakor ni prišlo, zato, okay, očitno imamo nek požar ali kaj, jaz bom še 5 minut govoril, pa obljubim, da neham. Skratka, do te tranzicije v Angliji iz feudalizma v kapitalizem ni prišlo, kot bi trdili kanonski historični materialisti, zato ker so se v Angliji tako silovito produktivne sile razvijale, da so stagnantni angleški produkcijski odnosi morali preprosto se odreči svojemu mestu in prepustiti svoje mesto novim kapitalističnim produkcijskim odnosom, ampak do te tranzicije je prišlo preprosto zaradi razrednega boja, zaradi tega, ker je razredni boj imel iz več razlogov v Angliji drugačen izkupiček, kot je bil izkupiček razrednega boja v Franciji ali pa izkupiček razrednega boja v Prusiji.
kaj vse so bili ti razlogi, ki so vplivali na različne izkupičke, deloma nekoliko drugačne demografske spremembe, ampak te so bile načeloma v vseh teh stoletjih podobne, deloma različna stopna centralizacije, Anglija je bila veliko bolj centralizirana država kot je bila Francija, deloma zaradi različne stopne solidarnosti med kmeti, v Franciji, na primer, je bila stopna solidarnosti višja kot med kmeti kot v Angliji, deloma zaradi relativne moči feudalnih gospodov, v Franciji so imeli veliko manjšo moč kot v Angliji in tako naprej. Skratka, noben argument glede produktivnih sil in stagnantnih produkcijskih odnosov ne vstop v analizo takšnega šibkejšega historičnega materializma, ki ga bomo empirično ponazorili naslednjič. No, in končam s temle. Samo še to bi dodal, da potem, ko pa je kapitalizem, ker veliko krat se narobe razume ta argument, ki sem ga lihko naredil, kljub temu, da stalno govorim, da prehod iz feudalizma v kapitalizem ni bil nujen in da se je do njega prišlo dost naključno ravno v Angliji in podobno, je pa vseeno res, da ko je pa enkrat kapitalizem obstajal v eni državi, v tem našem primeru v Angliji, se je pa moral potem dost hiter razširiti po celem svetu, kot se tudi čisto empirično gledano je. Zakaj? Zaradi tega, ker je kapitalizem tako tehnološko napreden vis-a-vis feudalnim družbam, da so bile države, feudalne države, praktično primorane spreminjati svoje lastninske odnose v luči geopolitičnega tekmovanja z Anglijo, ki je že bila agrarno-kapitalistična. Torej, ko je enkrat obstajal kapitalizem, lahko rečemo, da je praktično nujno, da se razširi še v druge države, ker takšno prednost, tako geopolitično kot ekonomsko prednost, da državi, v kateri obstaja. Ampak nobene zgodovinske nujnosti pa ni bilo, da je prišlo do tranzicije iz feudalizma v kapitalizem in tudi nobene zgodovinske nujnosti ni in mogoče je to ključno za tiste teoretike, sodobne teoretike v paradigmi historičnega materializma, ki se še vedno oklepajo kanonskega historičnega materializma. Nobene nujnosti ni žal, da bo prišlo do tranzicije iz kapitalizma v socializem, kot drugače izrecno zahteva Cohenov kanonski historični materializem in kot bi lahko vsaj nekoliko nefer špekuliral, da, kot sem rekel, je to razlog, ki tiči za željo Cohena in nekaterih sodobnih, še živečih historičnih materialistov, da se oklepajo tega kanonskega historičnega materializma. Namreč samo na ta način lahko govorimo o nujnosti prihoda socialistične revolucije oziroma tranzicije iz kapitalizma v socializem. Drugače se moramo temu odreči in mislim, da v luči teoretskih in empiričnih dokazov se pač moramo temu seveda odreči. Ok, jaz zdaj s tem zaključam. Prosim, dajte spet kaj vprašati ali pa pokomentirati v zvezi s tem, kar je bilo povedano. Verjamem, da danes ni bilo toliko zanimivo, kot bo verjetno naslednjič, ko bom veliko bolj izrecno govoril o zgodovini, tako zgodovini v času zatona Rimskega imperija, kot o zgodovini v Franciji, Angliji in Prusiji v 14., 15. in 16. stoletju, ampak mislim, da smo morali iti čez to preprosto zaradi popularnosti kanonskega historičnega materializma, ki je še vedno dokaj velika v krogih historičnih materialistov. Tako da, če so kakršnakoli vprašanja ali pa komentari, prosim, zdaj, drugače pa lahko zaključimo, pa se potem naslednjič vidimo in naslednjič, kot ste verjetno tudi videli na Facebooku, je zadnjič letos, potem nadaljujemo v torek 6. januarja na naslednje leto. Ok, če so kakšno vprašanje? Ok, pa lahko zaključimo, pa se vidimo naslednjič.